Lepo zdrav, moje ime je Miran Peterman. Danes bomo govorili o ljubezni. Ali razumeš jezik ljubezni svojega partnerja? Ali veš, kaj zate pomeni ljubezen? Ali veš, na kakšen način želiš, da ti partner pokaže, da te ima rad? Ali razumeš jezik ljubezni svojega partnerja? Ali veš, kako tvoj partner doživlja ljubezen? Kaj to pomeni? Nekaterim izmed nas veliko pomeni, da nam partner pove, da nas ima rad. Drugim ogromno pomeni, da jih partner objame. Zopet tretjim pomenijo vse majhna darila, drobne pozornosti. Četrtim je najbolj pomembno, da partner preživi čas z njimi. Glejte, če ima moja partnerka rada češnje, jaz si pa vsak dan prinašam vrtnice, potem pa ona še vedno imela občutek, da ji ne izkazujem ljubezni. Se veste, ko včasih razmišljaš, ves čas govoriš, da me imaš rad, nikoli pa mi tega ne pokažeš. Ampak ne pokažeš zaradi tega, ker enostavno ne veš, na kakšen način tvoj partner doživlja in pač si želi, da bi bila izkazana ljubezen. Ne? Ali pa včasih, ne, imaš občutek, joj, nikamor ne greva, nikamor me ne pelje, ne? Posebno moški, dostikrat to slišimo, nikamor me ne pelješ. Ne? In potem začneš se braniti, je pa plej, zadnjič sva bila tam, potem sva bila tam in sva šla na ta izlet. Ne, nikamor me ne pelješ pomeni zame, pač zame, da bi šla v tujino, da bi šla nekam daleč, da bi šla za nekaj časa. A razumete? Način, kako mi doživljamo ljubezen, je zelo pomembno. Včasih se sprašujemo, joj, mogoče pa nisva za skupaj, tako sva različna, tako različno doživljava stvari. Ampak glejte, v bistvu to sploh ni problem. Ljubezen je na nek način kot hrana. Nekdo ima rad brokoli, drugi ima rajši pečenega piščanca. In če jaz vem, da ima moja partnerka rada češnje, potem ji prinesem češnje. In ji ne nosim jagod, ker za mene ni pomembno, kaj naredim. Za mene je pomembno, da svojo partnerko osrečim. Razumete? To pomeni, ali veste, kaj je za vas jezik ljubezni, kako vi želite, da bi vam partner izkazal ljubezen, ali veste, kako partner želi, da mu vi izkažete ljubezen? Ne veste? Ok, ni problema. Zakaj ga ne vprašate? Hej, draga moja, kako pa ti doživljaš ljubezen? Kdaj se pa ti počutiš ljubljeno? Kaj bi pa ti želela, da jaz naredim, da bi ti čutila ljubezen? Zelo preprosto. Seveda, mogoče v začetni fazi izgleda, jo, ti pa hočeš, ne vem, nek plonk listek. Ti pa hočeš zdaj to. Ampak v bistvu, gledajte, tako smo narejeni. Dejansko ne poznamo drug drugega, govorimo različna jezika, ljubezen doživljamo drugače in včasih sploh ne vemo, kaj je za nekoga pomembno. Tako da, želim vam veselo raziskovanje, želim vam čudovit dan in do naslednjič.